Danes čez dan se mi je zgodil en tak neljub dogodek, zaradi katerega sem še vedno v šoku. Do mene sta v bistvu pristopila, šla mimo dva moška, ki sta mi grozila in v bistvu zaradi YouTube reklam govorila, da mi bosta razbila gobec in tako res hude besede so padale, kričala, se drla sredi belega dne v centru Ljubljane. Veliko ljudi je bilo v šoku, mimo idoči, tisti, ki so sedeli v lokalih, in sreča, da je bilo v bližini neko policijsko vozilo, kater sem potem policaj vprašal za nasvet, kaj v tem primeru narediti in če lahko pomagajo. Prvič bom tudi javno povedal, da je bila zlorabljena že moja identiteta osebna, več prijav sem podal policiji za razne ljudi in zelo težko je v Sloveniji govoriti o nekem zaslužku. Res se trudim s temi brezplačnimi webinarji. Ne želim, da bi prikazoval oglase tistim, ki jih to ne zanima, in bi se res zahvalil vsem za podporo. Uporabil nekaj časa, da pač se skupaj premislim in tako naprej. In res me je ta dogodek zelo prizadel in sem bil v velikem šoku, da pač obstajajo ljudje, ki pač te na takšen način napade in to sredi belega dne v Ljubljani. Še enkrat bi se res vsem zahvalil za podporo in veliko mi pomeni, da me spremljate in sledite in da vam moji nasveti koristijo. Hvala.